vedno govorim, kar se lotevam regijskega projekta. Ne. Že če delaš za Hrvaško, Srbijo pa Slovenijo, ne, imaš tri države, dve pisave, dve religije, ne, in tako naprej, in imaš edino priložnost, da pa če vidiš, malo pogledaš, kako ostali se tega lotevajo, kaj je mogoče v neki državi, kaj mogoče nisi videl. Ne. Naprimer, pri Somoborcu je blazno zanimiv meni to, da je predvsej caseov bilo, ki so imeli samo in izključno Viber, ne, in si že vedel, da je srbska kampanja. Ne. Viber v Sloveniji pač je bil uporabljen praktično, ne, na prste ene roke lahko preštejemo, ne, tam dalce pa očitno pač uporabniki drugače obnašajo, tam se jih pač lahko targetira, nagovarja z nekimi sporočili, pelje v neke zadeve in je zato pač tako relevanten. Ne. In za njih je to pač super, ne, mogoče pa oni pri nas pogrešajo ta kanal, ne, ki pa še ni čist izkorišče. Je, to jaz opažam tudi pri ostalih, ostalih festivalih, ki so bili digital only, ne, se tukaj vidi velik premik v to, da izstop iz tehnikali v komunikacijo. To se vidi. Tudi velike kampanje, ki so pač sočasno, ne, pač v koraku s časom grejo pač na digitalne kanale, se tukaj vidi precej kampanj, ki jih vidimo tudi na Balkanisu, ne, kot integrirne kampanje, se težišče premika na digital in pristanje tudi na Somoborcu. In to v precej kategorijah, v bistvu, kar je precej zanimivo. Ne.